Z njimi se podamo na gozdne poti v Srebrničah, kjer opazimo veliko gob značilnih za ta čas. Gobarska sezona v novembru še ni končana, pravi poznavalec gob Mitja Novak. Še vedno recimo se najdejo rumeni ježki, od cevark se najdejo turki in dedi, polstenke, od mušnic je recimo še zmeri prisotna bisernica. Zelo pogoste jesenske oziroma že pozno jesenske gobe so štorovke. Za nepoznavalce so zanimive tudi sirovke, medtem ko poznavalci zelo cenijo zimsko kolobarnico ali sivko. Gobarjenje je postalo tudi način življenja. Rada gremo gost, vedno kaj prinesem, vedno vsaj za eno porcijo gob. Grem proti Gorjancem, to je še narajš. Ljudje počasi spoznavajo različne vrste gob, pri čemer gre zahvala tudi članom gobrskega društva, ustanovljenega leta 1978. To danes združuje 80 navdušenih gobarjev. Zanimanja mladih pa je manj, kot bi si želeli, poudarja predsednik. Menijo namreč, da so vsi podatki na spletu. Naši strokovnjaki to razložijo vsako gobo na gobrskih večerih. To se pravi, gre od osebe do osebe, od člana do člana in res vidijo na licu mesta, kako in kaj. Če ocenjujem, da je recimo bilo še leta nazaj poznanih 20 do 30 gobih vrst, ki so jih ljudje nabirali, zdaj začnejo množično nabirati golobice, tudi sirovke, tudi polževke in podobno, tako da povprečen gobar, ne jurčkar, dan danes pozna že 60 vrst gob. Člani društva se trikrat do petkrat letno odpravijo na skupinsko nabiranje, pripravljajo pa tudi gobrske večere, izlete in ob koncu leta razstavo teh raznolikih gozdnih plodov.